iskrenem referatu, vedno predam besedo današnjemu predavatelju sociologu kulture in rusistu, tovarišu Mateju Križancu, in ki je še povedal konceptu referata, referatov. To je tisti del iskrenega izobraževanja, ki je namenjen prvim predavateljskim korakom naših članov, zato je pač tematsko odprt. Predavatelj si izbere temo, ki jo najbolj obvlada, pa se trenutno podrobno je z njo ukvarjal in jo potem predstavil v 30-45 minutah. Do recimo začetka junija bomo imeli še 4 take referate, smo imeli že enega v januarju na pedagoški fakulteti, kolega Tiborja Malinoviča, naslednji pa pride že čez 2 tedna, ne vemo še kje, imamo pa da ga bo Aleš Gaber. Vse zveste na naši Facebook strani, Facebook priče. Beseda je tvoja. Ok, najprej hvala, da ste prišli. Moj današnji referat bo v bistvu predstavitev ekonomsko-družbenih procesov v Hongkongu. Zdaj, zakaj sem si izbral Hongkong? Dejansko mene že od nekdaj, v bistvu že dolgo časa zanimajo vplivi neoklasične ekonomije v praksi na družbo. In po nekem času sem dejansko ugotovil, da je Hongkong tista država, na kateri lahko naredimo študijo primera. Kajti Hongkong ima že precej dolgo tradicijo uveljavljanja neoklasične ekonomske doktrine, se pravi prostotržne ekonomske doktrine. In ja, v bistvu referat sem si zastavil v treh, nekako treh delih. Prvi del bi bil pregled zgodovinskih, ekonomske zgodovine in politične zgodovine Hongkonga, potem osrednji del, ki bi nas zavzemal nekako največji del, je, se pravi, praksa te politike, kako se dejansko protislovja kažejo med teorijo in v praksi na primeru Hongkonga, in dejansko tretji del je pa posvečen bolj nekemu statističnemu pregledu, se pravi, neposrednih posledic te politike na družbeno sfero, se pravi, kot je stopnja revščine, neenakosti in tako naprej. Zdaj, jaz bi kar začel potem z nekim zgodovinskim pregledom. Torej, sodobni Hongkong nekako se začenja, sodobna zgodovina Hongkonga se nekako začenja leta 1848, ko je britanski imperij po opijski vojni z Kitajci dejansko pridobil to ozemlje, ki je danes znano pod imenom Hongkong. In britanski imperij je imel nadvlado nad Hongkongom vse do leta 1997, ko je prišel spet nazaj v roke Kitajske. Zdaj, to je bila ena taka zanimiva zadeva, in sicer potem, ko so Angleži, v bistvu Britanci pravzaprav si priključili Hongkong kot kolonialno ozemlje, so leta 1898 z Kitajsko podpisali sporazum, oziroma so podpisali kot neko pogodbo, po kateri bo po 99 letih ozemlje prišlo nazaj pod oblast Kitajske. In v tem kolonialnem obdobju je Hongkong zaradi svojega izrazito strateške lege postal, se dokaj hitro razvil in postal zelo pomembno središče, tako trgovsko kot tudi finančno. Najprej, se pravi, na začetku se je začela razvijati predvsem ladjedelniška industrija, manufakture, proizvodnje sladkorja in pa cementa. To je bila nekako tista baza na začetku. Potem se je industrija, ker najprej je vse slonelo predvsem na industriji, bolj diverzificirala in zavzela še druga področja. In tako je, na primer, potem v 50-ih že, se pravi, prišla proizvodnja plastike, elektronike in tako naprej. Ob tem pa treba poudariti, da v tem začetnem obdobju, se pravi, nekako v letih po drugi svetovni vojni, torej od leta 45 do 50, je Hongkong bil
pod, hočeš nočeš, pod vplivom svetovnega dogajanja in pa dogajanja v svoji soseščini. In en takšen zelo pomemben, prelomen dogodek za Hong Kong se je zgodil leta 1947, ko je po državljanski vojni na sosednjem Kitajskem prevzela oblast komunistična partija, ki je v bistvu pomenila, v bistvu dvojni fenomen se je zgodil. Ne? Na eni strani je zaradi zmage, se pravi komunistične strani, Kitajska doživela mednarodno izolacijo in tudi bila deležna mednarodnih embargov. Zdaj, Hong Kong je pa v bistvu kot nek, kot nek vstopen, v bistvu kot neko vstopno pristanišče deloval kot oaza sredi tega, oziroma kot oaza v predverju komunističnega kitajskega kolosa in s tem dejansko pridobil na svetovni pomembnosti, na pomembnosti svetovne trgovine. Po drugi strani, to je pač ta en fenomen, se pravi, po drugi strani pa sam Hong Kong in Kitajska nikoli nista povsem pretrgala gospodarskih vezi. Zakaj? Zato, ker je bilo v bistvu obema v korist. Kitajci so z tem, ko so ohranjali, se pravi, trgovske stike z Hong Kongom, lahko izvažali hrano, predvsem proizvodnja hrane je bila pomembna. Hong Kong je pa v zameno, se pravi, dobil poceni, v bistvu poceni hrano, če se domači, po domači izrazim, poceni osnovne dobrine, poceni osnovne surovine, ki so pripomogle k temu, da je lahko v, se pravi, mestna državica Hong Kong vzdrževala nizko stopnjo stroškov, v bistvu življenjskih stroškov, kar je tudi v bistvu zelo pripomoglo k razvoju tamkajšnje ekonomije. No, v 50-ih, potem, kot sem omenil, se je industrija silovito razmahnila. Predvsem so se sektori namnožili, se pravi, ni bilo več samo nekaj osnovnih sektorjev, ki bi gnali celotno gospodarstvo, ampak se je proizvodnja zelo diverzificirala. Poleg tega je pa nastal še, je pa bil še ta fenomen, da so kitajski, se pravi podjetniki, ki so bežali iz Kitajske, dejansko v Hong Kongu našli neko zatočišče za svoj biznis. Ne? In so v Hong Kong pripeljali tako kapital, kot tudi know-how. Zdaj, v 60-ih in 70-ih letih se potem so prišli še dodatne panoge, kot je recimo elektronika, pri čemer je pa glavno konkurenco Hong Kongu so predstavljali ti tako imenovani mali azijski tigri, ki so se tudi v tem času začeli močno razvijati. To so bili Singapur, Tajvan in Južna Koreja. Zdaj, prednost v, bom rekel, čisto ekonomskem smislu Hong Konga je bila v tem, da je imel zelo, da je imel zelo fleksibilno ekonomijo že takrat. Se pravi, odsotnost delovnih zakonodaj, ki bi ščitile recimo pravice delavcev, do odsotnost carinskih uvozno-izvoznih tarif, do, na primer, nasplošno v bistvu nizki davki, sploh davki na dobiček, ki so še danes, mislim, da celo najnižji, če, ali pa eni izmed najnižjih. Vsa ta, bom rekel, vsi ti faktori so pripomogli k temu, da je tudi gospodarstvo, ko je nekje se pojavila konkurenca, lahko na to hitro reagiralo. Potem v 80-ih in pa v 90-ih se je gospodarstvo Hong Konga začelo premikati v terciarni sektor, kot tudi marsikje druge po svetu. V bistvu gonilna sila ekonomije več niso bili, se pravi, več ni bila toliko industrija, ampak bolj, se pravi, bančni sektor, storitveni sektor, zavarovalništvo, posredništvo in tako naprej. Zdaj, en fenomen je še tudi, ki ga moram omeniti, ki sem ga prej pozabil, in sicer to je, se pravi, ta neka druga prelomnica v zgodovini, ekonomski zgodovini Hong Konga, je to je leta 1978, ko je Ljudska republika Kitajska pod takratnim državnikom Dengom Xiaopingom začela odpirati svoje gospodarstvo.
Se pravi, plansko gospodarstvo Kitajske se je začelo odpirati za, sicer v omeni, na začetku v omeni fazi, ampak vseeno. In to je v bistvu v Hongkongu privedlo do tega, da so podjetniki, ki so prej bežali v Hongkong, potem svoje proizvodne obrate začeli premikati na Kitajsko prek meje. To pa zato, ker Hongkong je takrat že razvijal terciarni sektor, delovna sila, ki pa je, domača delovna sila je pa postala bolj, se pravi, dražja za lokalne neko gospodarstvenike in so potem tudi posledično delavci, nizko kvalificirani delavci v Hongkongu ostali marsikdaj brez prihodkov, brez službe oziroma so bili postavljeni pred možnost ali ostaneš brez dela ali pa sprejmeš nizko plačano delo v kakšnem drugem sektorju. No, potem, se pravi, leta 97 je Hongkong z iztekom pogodbe med takratnim britanskim imperijem in takratno Kitajsko pripadal spet Ljudske republike Kitajske oziroma kot del Ljudske republike Kitajske. Zdaj, Kitajska Hongkonga ni posrkala, bom rekel, v polni meri, ampak je ohranila Hongkong kot neko posebno ekonomsko cono. Tudi pač naziv, če boste gledali recimo kakšne angleške vire, kratica za Hongkong je HKSAR, se pravi Hongkong Special Administrative Region. Isto kot, podoben status kot Macau. Zdaj, ob prevzemu oblasti, nove oblasti, so se v bistvu kapitalski trgi, gospodarstveniki, analitiki, vsi so se bali, svetovna trgovina se je zbala, da bo z prevzemom, se pravi oblasti, prišlo tudi do spremembe ekonomske politike, se pravi prostotržne ekonomske politike, ki je do takrat bila prevladujoča. Vendar Kitajska se je odločila za tako imenovani sistem ene države, dveh sistemov, to je bila uradna takratna politika do Hongkonga, se pravi ena država, dva sistema, po kateri Kitajska še vedno, se pravi kljub temu, da ima administrativno nadoblast nad Hongkongom, se ne vmešava v notranje ekonomske procese v Hongkongu. Torej, dejansko se ni spremenilo praktično nič na tem področju. Zdaj, tu mislim, da sem povedal to, kar sem mislil. Zdaj, naslednji del, se pravi, pa posvečam protislovjem te gospodarske ideologije oziroma gospodarske politike Hongkonga. Uvedba, se pravi, teorija prostega trga, kot jo promovirajo nekateri znani, se pravi, neoklasični ekonomisti, kot je recimo tudi Milton Friedman, ki je mimo grede bil velik zagovornik, se pravi, on je Hongkong kot nek model postavljal za vse svetovne ekonomije, za vse svetovne gospodarstva. Dejansko predpostavka je ta, da se v prostotržnem gospodarstvu ne more ustvariti monopoli ali pa se teže ustvarijo monopoli. Zdaj, kaj je pokazala praksa v Hongkongu? V Hongkongu je kapital izredno skoncentriran. To je v bistvu iz enega precej očitnega razloga in sicer prisotnost naravnih, tako imenovanih naravnih monopolov. Primer Hongkonga je pokazal, da na primer razni sektori, kot so javni prevoz, energetika, telekomunikacije, v Hongkongu še tudi uvoz nafte in podobnih surovin, v bistvu ne, že sam po sebi ne dopušča konkurence, zato ker pač čisto plastično prikazano, vkolikor imamo eno vodovodno omrežje, imamo samo pač eno infrastrukturo, ki jo lahko država da v koncesijo samo recimo enemu ponudniku, na primer. To se recimo v Hongkongu zgodilo, ali pa recimo linije mestnega prevoza.
tu je v bistvu izrazit, se pravi, izrazita neko ta prisotnost velikih monopolnih združb in dejansko, ko če živite v Hong Kongu, če se pravi, kupujete v Hong Kongu, trgujete v Hong Kongu, ni variante, da ne bi uporabljali, se pravi, storitev, ki jih ponuja vsaj ena izmed petih največjih, najbolj vplivnih hongkonških družin. Najbolj vplivna, recimo, najbolj znan hongkonški milijarder je Li Ka-shing, ki je v bistvu ne samo hongkonški, ampak tudi azijski in svetovni magnat, ki ima v bistvu pod sabo pač v njegovi korporaciji, v njegovem lastništvu se nahaja ogromno različnih dejavnostih v različnih sektorjih. Zdaj, največja, bom rekel, oziroma en izmed paradoksov tega prostega trga v Hongkongu je ta, da so dejansko ti ljudje, ki so danes tajkuni, prišli do svojega imetja ne preko nekih državnih intervencij ali pa vez z politiko, kot se to rado pač marsikaj kot primer postavila, ampak so dejansko začeli delati kot delavci recimo v trgovini tekstila, kot navadni prodajalci. Recimo tale gospod Li je začel z prodajanjem plastičnih rož, recimo, ne? Pa še to mislim, da je delal v trgovini od prijatelja, od stričevega prijatelja, nekaj tajega. V glavnem, pač vsi so začeli od nule, ne? Zdaj, ravno ta prosti trg v Hongkongu je pripomogl k temu, da so ljudje, posamezniki, ki so išli kot zmagovalci v tem konkurenčnem boju, tam, kjer je seveda konkurenca bila možna, so potem sistematično začeli izrivati konkurenco, ker so med seboj prepoznali v bistvu nek skupen interes in si preko tega skupnega interesa konsolidirali dejansko oblast. In če bi malo rekel v marksističnem izrazoslovju, se pravi, komentiral, bi lahko rekel, da se je zgodil nek razredni boj v Hongkongu, ampak obraten razredni boj, se pravi, da je gospodarska elita začutila skupen interes in ga seveda poskušala ohranjati. Ne? Zdaj, še ena zadeva, ki je preprečevala, v bistvu, ki je bila zelo pomembna pri tem, je zelo šibka zakonodaja varstva potrošnikov. Tega, recimo, pri nas recimo ali pa v nekih državah z bolj reguliranim gospodarstvom je ta sektor precej bolj razvit, samo pač da omenim. Zdaj, kaj je pa še en, se pravi, eno protislovje delovanja nekega prostega trga je pa pač to, da teorija prostega trga predpostavlja, da je trg samo regulative. Zdaj, kot smo videli na primeru Hongkonga, v bistvu to temu ni bilo čisto tako. Ne? Dejansko, kar eni ekonomisti tudi predlagajo za Hongkong, je posredovanje države zato, da se ohrani, se pravi, konkurenca, da se razbijejo monopoli. Ne? To je pač ta paradoks, se pravi, nujnosti državne intervencije, to, da se ohranja prosti trg. Zdaj, naslednje protislovje je, se pravi, na eni strani tržni liberalizem, oziroma svoboda izbire, na drugi strani pa okrnjena demokracija. Zdaj, Hongkong ima, kot sem že prej povedal, zelo dolgo tradicijo prostega trga, prosto tržne politike, v bistvu že od samega začetka, tam od konca druge svetovne vojne naprej, ali pa še prej. Na drugi strani pa se na demokratični ravni, se pravi na ravni razvoja demokracije v vseh teh letih v bistvu ni spremenilo praktično nič, oziroma izredno malo. Teorija, neoklasična teorija predpostavlja, da bo, se pravi, tržna svoboda posledično poskrbela tudi za, se pravi, politično svobodo. V Hongkongu je tržna svoboda precej dobro delovala
pod enim guvernerjem, ki je v bistvu nastavljal neko vse glavne, v bistvu je imenoval vse glavne akterje v civilni oblasti. Po, se pravi, po odhodu Britancev, po odhodu glavnega guvernerja, je Hong Kong, je, se pravi, ta, tega guvernerja nasledil šef administracije Hong Konga. To je v bistvu današnja struktura, po kateri ima, se lahko moči tudi na hitro narišem, imamo recimo šefa administracije Hong Konga, ne? To je v angliškem terminu v bistvu je chief executive, ne? To je v bistvu najvišja politična funkcija v Hong Kongu, ki ima pod sabo dejansko en takšen v bistvu svet, ki je kot posvetovalni organ, se pravi, ne odločam, ampak v bistvu je posvetovalni organ za tega, se pravi, glavnega šefa administracije, pri čemer tega šefa, se pravi, šef administracije Hong Konga, voli skupina, mislim, da je danes, čas je bilo 800, danes je pa nekje 1200 delegatov iz razno raznih sfer, od gospodarstva do nekih znanstvenih področji, se pravi, v bistvu kot nekih ekspertov za svoje področje. Zdaj, se pravi, ta struktura se tudi po, po tem, ko je bil Hong Kong sprejet v, se pravi, znotraj Ljudske republike Kitajske, ni bistveno spreminjala. In to je prispevalo leta, se pravi, že v 90-ih, pa potem tudi kasneje, dejansko do, je prihajalo do konstantnih protestov ljudskih, bom rekel, pobud za, za povečano, za, se pravi, za povečanje demokracije. Naprimer, leta 2005 je, so, je prevostno množično protestiralo za to, da se uvedejo splošne volitve, da bi lahko, se pravi, vsi prebivalci Hong Konga dejansko volili svojega predstavnika, ne pa preko delegatskega sistema, kajti v delegatskem sistemu je ogromen, zelo velik vpliv gospodar, pač gospodarskega sektora oziroma tistih, ki vodijo gospodarski sektor. Ja. No, lani, lansko leto, če je kdo spremljal, se je zgodila tako imenovana dežnikarska revolucija, ki je v bistvu protestirala, mislim, ljudstvo je začelo, ljudstvo je ostalo proti temu, čemu so rekli pekinška nadvlada nad, nad Hong Kongom, kajti po, se pravi, po neki novi, po nekem novem predlogu spremembe zakonodaje bi, bi pač poleg tega, da je že itak okrnjena neka, neka demokratična struktura, bi se še zgodilo to, da Peking, se pravi kitajska centralna oblast, najprej izbere kandidate za tega glavnega, se pravi chief executive, ne? Preden se da potem na volitve in tako naprej na glasovanje. Torej, ključno pri tem je, da iz ugotovitev v praksi lahko sklenemo, da prosti trg sam na sebi ni privedel, ni privedel do večje demokratizacije, če je že kaj privedlo do sprememb v demokratični strukturi Hong Konga, so bile to v bistvu ljudske iniciative, ki so pač se, ki so morali iti na ulico, da, se, da so se stvari premaknile naprej. Zdaj, naslednji, še en paradoks, ki v bistvu mi je zelo tak zanimiv, je na eni strani izjemno sproščen trg, na drugi strani pa, na drugi strani so pa državni projekti, ki brez katerih ta prosti trg ne bi mogel delovati, to sem tudi že prej nekaj, nekaj malega omenjal, ampak tu bi se pa osredotočil predvsem na, na eno zadevo in sicer, kot primer, v 50-ih letih je Hong Kong v bistvu izkusil zelo veliko, nekaj, množično preseljevanje delovne sile iz Kitajske
In seveda, po eni strani je s tem gospodarstvo dobilo poceni delovno silo, po drugi strani je pa bilo to delovno silo, ki je prihajalo v Trumah, v bistvu je bilo treba jih nastaniti. In ker se je to moralo zgoditi, se pravi, precej hitro, je ukrepala država s tem, ko je začela ogromne množične megastanovanske projekte, da so lahko naselili te delavce. Se pravi, država je pomagala dejansko ohranjati konkurenčnost gospodarstva. Naslednja zadeva, pri kateri je bila država Hong Kong precej dejavna, je pa pridobivanje zemljišč. Ne? Se pravi, Hong Kong, zdaj, če si predstavljate, vse verjetno približno veste, kje se nahaja dejansko. Hong Kong je zelo gorato, zelo hribovito področje, ki ima zelo malo možnosti izkoriščevanja, se pravi, zelo malo ima zemlje na voljo dejansko. In marsikdaj je bilo treba, tudi naprimer zdaj za to novo letališče, ki ga gradijo, so ga že zgradili, ne vem, pridobiti, se pravi, zemljo iz morja. Zdaj, posledično je, kar je tudi ena specifika in zanimivost Hong Konga, vsa zemlja, dejansko vsa zemljišča so v državni lasti. Država jih pa daje v najem. In ta najem je ponovadi zelo drag. In privoščijo si ga lahko res samo v bistvu top korporacije, top, bom rekel, vlagatelji, dejansko preko tega sistema se tudi ohranja ta monopolna, v bistvu ta nadvlada velikih korporacij nad recimo nekimi manjšimi igralci, ki bi pač lahko prišli na to mesto. Zdaj, naslednja zadeva, ta en, rekel, zadnji paradoks, ki ga bom tukaj omenil, je pa v bistvu na eni strani ločenost gospodarstva od politike, na drugi strani pa politika gospodarskih elit. Zdaj, prej sem omenjal povezavo, se pravi, med demokratičnimi procesi in pa med, se pravi, prostotržno, bom rekel, teorijo. Kaj se je zgodilo v Hong Kongu, je v bistvu to, da so posamezniki iz gospodarstva, ki so si pridobili pač preko teh možnosti, ki so jih imeli, danes preko te politike so se, gospodarske politike so se v bistvu prebili na vrh, so potem tudi, ko so prišli v neke strukture civilne oblasti, kot smo tam tudi videli po tisti schemi, so začeli v bistvu ohranjati neoklasično logiko, oziroma neoklasično gospodarsko logiko. Torej, na eni strani nizki davki, seveda odsotnost uvozno-izvoznih tarif, potem se pravi čim večji, se pravi privatni sektor in pa tudi v končni fazi, kar se tiče socialne politike države. To je spet en segment, ki je v Hong Kongu precej specifičen. To pa zaradi tega, ker za razliko od marsikaterih, se pravi od ogromno drugih nekaj razvitih držav, če jih tako poimenujemo, ni imel mehanizma minimalne plače do leta 2011. Oziroma do leta 2011 je bila minimalna plača v Hong Kongu rezervirana izključno za delavce, mislim, da tu sem si nekje zapisal, v enem sektorju, mislim, da za domače pomočnike, ki so delali v gospodinstvih. Samo izključno za njih. Se pravi, minimalna plača do leta 2011 praktično ni obstajala. In tudi po uvedbi minimalne plače je bila ta tako minimalna, dejansko bila minimalna do te mere, da ni zagotavljala minimalnih, se pravi, življenjskih potreb. Zdaj, torej ja, to je en segment, ne drugi segment, je pa tudi odsotnost neke, bom rekel, neke stabilne politike
pokojnin, pokojninske politike. Naprimer, v primerjavi, celo se primerjava, če primerjamo Hong Kong z drugimi primerljivimi azijskimi tigri, kot recimo Singapur, Tajvan, Južna Koreja, naprimer, je pač Hong Kong do leta 1995 praktično ni poznal, bistvo, ni poznal politike, bom rekel, pokojnin. Šele kasneje so, šele de facto, v bistvu leta 2000 so uvedli potem nek fond, nek sklad, ki je bil namenjen temu. Ne? In ja, v bistvu s tem dejansko prihajam do potem tretjega dela. Ja, to sem v bistvu pozval malo priklikati. Se prečujem. Tretji del v bistvu je pa pregled neke te družbene ekonomske statistike. Tukaj sem napisal ključne družbene izzive, ki se pač danes smatrajo v Hong Kongu za zelo pereče. Raztočna neenakost, trdovratna revščina, bivanjska problematika in pa omejena demokracija. Zdaj, kot rečeno, neenakost. Z družbena neenakost je pojem, ki ga v stroki, ki ga stroka meri z tako imenovanim Gini indeksom. Gini indeks meri prihodkovno neenakost v neki državi. Tukaj vidimo razvoj neenakosti, se pravi prihodkovno neenakosti v Hong Kongu od leta 96 do 2011. Na desni strani imate napisan pač indeks. Za indeks sam po sebi vam nič ne pomeni. Dejansko, poanta Gini indeksa je, da gre od nič do ena in to bi hipotetično v bistvu izgledalo tako, da vkolikor je, se pravi, bi bil indeks ena, to pomeni, da je vsa, se pravi, ves prihodek skoncentriran v eni osebi, če upoštevamo neko zaključeno, recimo, gospodar, mislim, državno enoto, recimo, ne, če bi bil indeks nič ali pa nič ena, pa pomeni, da imajo, da je pač družba popolnoma egalitarna, se pravi, da ni popolnoma dobenih razlik v prihodku. Zdaj, v primerjavi, to je, tu sicer je, lahko vidite za Hong Kong, se pravi, konstantno porast. Evo, naslednji graf prikazuje korelacijo, se pravi, tega Gini koeficienta, ki ga vidite tukaj z temi oranžnimi pikicami, in pa z rastjo, se pravi, bruto družbenega proizvoda. Ne? Se pravi, opazna je korelacija med razvojem dejansko, neko med gospodarskim razvojem in med razvojem, se pravi, družbene neenakosti, ki se nekako sporedno viša. In tudi, naprimer, v tem delu, tu bi opozoril, če mogoče vidite, leto 97, ko je začela gospodarska rast nekoliko padati, to je zaradi tega, ker se je leta 97 v bistvu zgodila azijska finančna kriza, kar v bistvu je razvidno po tem grafu, ampak Gini koeficient kljub temu ni upadel, kar iz česa lahko sklepamo seveda spet to, da so se razlike kljub temu še vedno povečevale. Se pravi, da so tisti, ki so že bili na dnu družbene lestvice dansko, tudi tisti, ki so izgubili največ za to za gospodarsko krizo. No, tretji graf pa primerja v bistvu Hong Kong z nekaterimi drugimi državami OECD. In sicer imamo na eni strani podatki so za leto, za predlansko leto, če se ne motim. In sicer v bistvu zelen graf prikazuje stopnjo družbene neenakosti in kot vidimo recimo v Hong Kongu, ne, če ga primerjamo z drugimi državami, je dejansko razlika več kot opazna. In pa z primerjava z tem, koliko neka država v bistvu porabi, koliko so dejansko državne investicije v nasplošno, v bistvu, glede na procent BDP-a. No, naslednja stvar je pa revščina. V bistvu problem, fenomen trdovratne revščine v Hong Kongu. Zdaj najprej moram poudariti, da pri v primeru Hong Konga je bilo tudi meni osebno zelo težko najti ene
relevantne, bom rekel, dolgoročne raziskave, kar se tiče razvoja revščine, to pa preprosto zaradi tega, ker jih še do nedavnega ni bilo. To se spet navezuje na tisto, kar sem prej povedal o načrtnem, se pravi, načrtnemu ne uvajanju socialne politike in načrtnemu ne raziskovanju teh fenomenov, ampak vseeno obstajajo študije, ena najbolj obsežna glede Hongkonga je od organizacije Oxfam, ki je dejansko prišla do zaključka, da trenutna stopnja revščine, ki mimo glede tudi prag revščine je tudi zelo, bom rekel, zna biti relativen pojem, ampak trenutno se nahaja nekje na 17,7 odstotkih, oziroma, če upoštevamo še druge študije, lahko govorimo nekje od 16 do 18%, se pravi, ljudi, ki so pod mejo revščine. Zdaj, kaj pomeni ta številka, ko jo primerjamo z, se pravi, drugimi razvitimi državami? Za primerjavo, recimo, lahko vzamemo OECD, skupino OECD držav. Hong Kong definitivno se odreže slabše še od Združenih držav Amerike. Se pravi, revščina v Hong Kongu, stopna revščina v Hong Kongu je bistveno višja od, v primerjavi z ostalimi razvitimi državami. Zdaj, kaj je še nekaj večji ali pa ravno tako velik problem, je pojav tako imenovanih revnih delavcev, working poor. Ne? Zdaj, po ugotovitvah razno raznih inštitutov, tudi med drugim Hongkonškega inštituta za statistiko, je dejansko ta problem, se pravi, delavcev, ki sicer ne brez postora, ne brez posljednja, ampak tistih, ki delajo in se ne morejo dejansko, si nikako ne morejo za svojim delom zagotoviti nekega, se pravi, višjega življenjskega statusa. Dejansko v Hongkongu sicer obstaja program socialnih nadomestil, tako imenovan Comprehensive Social Security Assistance, namen katerega pa ni, da bi zagotavljal minimalne življenjske pogoje dejansko svojim prejemnikom, ampak bolj to, da jih zmotivira za to, da si pač najdejo delo in tako naprej. Zdaj, koliko je bila ta motivacija uspešna, so v bistvu stroka bolj pravi, da ne ravno najbolj. Kar je še bolj, recimo, kar je še bolj pereče, recimo to, da obstaja v Hongkongu, se pravi, če gledamo družbene skupine, se pravi, mladi, potem, se pravi, starejša populacija in pa, se pravi, migrantski delavci, to so skupine, ki so najbolj ogrožene, socialne skupine, družbene skupine, ki so najbolj ogrožene. In v Hongkongu je pač še nastal ta fenomen, da se družba z, se pravi, vedno večjim razmahom te neoklasične gospodarske doktrine vedno bolj atomizirala. Ko govorimo o Hongkongu, govorimo v bistvu o družbi, ki ima tradicionalno, bom rekel, po neki zgodovine te lokalne tradicije obstaja zelo velika močna meddružinska, medgeneracijska vez. Se pravi, medgeneracijske vezi so v tem delu sveta posebej, bom rekel, imajo neko splošno veljavo in v bistvu preko za to politiko, ki se je uvajala, pa se te vezi krhajo. In posledeče tudi, na primer, je ogromno število starejših, ki so prej bili vezani, recimo, ki so prej lahko računali na pomoč svojih sorodnikov, recimo, zdaj na te pomoči več ne morajo računati. Zdaj, ja, to še pa en, v bistvu posebej, to pa je specifika Hongkonga, dejansko tako imenovani cage homes, stanovanja kletke. To, kar vidite tukaj, je v bistvu
stanovanje, v katerem je več manjših, se pravi kletk, takšnih, kot jih vidite tukaj, in dejansko ena kletka ima enega prebivalca. To dejansko je vse, kar nekateri imajo. Se pravi, niti ne v bistvu mala stanovanja, kot jih poznamo recimo druge ukresnega stanovanja, ampak dobesedno kletke in v tem primeru gre predvsem za migrantske delavce. Zdaj po nekaterih ocenah, ker točnih navedb tukaj ni, bi naj bilo v Hong Kongu nekje med 50 in 200 tisoč takšnih ljudi, ki pač živijo v teh razmerah. To je v bistvu en zelo velik problem Hong Konga, ki se je razmahnil v bistvu nedavno, v zadnjih 10, 15, 20 letih. In v bistvu po trendih, ki so, je vse kaže na to, da je to tempirana bomba v bistvu. Zdaj, to recimo, še mogoče za konec, en primer stanovanja v Hong Kongu slikanega iz ptičje perspektive. To so v bistvu ta domovanja, o kateri sem prej govoril, se pravi ti ogromni tam 30-nadstropni bloki, ki so v bistvu stanovanjski bloki, ne. Tega nikjer druge na svetu, ali pa skoraj nikjer druge na svetu, tega ne moramo najti. In tukaj lahko vidite, ne, ne vem, koliko se slika vidi, ampak tukaj mislim, da gre za petčlansko družino, ki živi na območju v velikem, tako kot tale kateder, pa mogoče še tule zraven. Dejansko gre vse v višino, tudi vse je prilagojeno v bistvu temu, da se gradi, da se živi v bistvu v višino, ne v širino, ampak samo predstavljam se lahko v bistvu pogoje, v katerih ti ljudje dejansko živijo in težavo, ki jo imajo, da bi prišli iz tega dejansko ven. Ne? Dejansko so na neki točki obsojeni na takšno življenje. Ne? Ja, to je v bistvu to, kar sem imel zapovedati. V glavnem, jaz upam, da je bilo koliko toliko informativno. Še kakšno vprašanje? Ja. Se na kakšne načine bio, mislim, proti tem procesom politično, ne vem, so kakvi zadovoljniki drugačni načini? Mislim, ja, pač kot sem prej omenil, so v zadnjih letih predvsej pogoste te spontane, v bistvu ljudske ustaje, neko protesti, ki so posledica, pač neposredna posledica teh zaostrenih razmer, ki se vedno bolj zaostrujejo v bistvu, ne. In se pravim, od leta 2005 do 2014 je bilo precej protestov, ki jih prej recimo nismo tako pogosto videli, ne. Tako da stvari se definitivno premikajo v neko smer, bo, mislim, napovedati si pa ne bi upal, kaj bo v bistvu z tega. Ja. Še kdo? Okej. Okay.